Najprej ti to večer vsem tukaj, malo smo glasni. Potem da se dobro smišljamo, da pozdravljamo ime Jan Susenik. Danes prišel sem, da bi nekako začel in pomagal otvoriti to predavanje. Tisti, ki morda ne veste, večina vas mogoče ve, ampak danes imamo zadnje v sklopu prvega cikla predavanj, pod naslovom Znanost na cesti, znanje in ideja na veliko. Torej, predavanje se mi hočemo znanost približati ljudem, tudi tako na cesti, tudi mimo ljudi, ki me zdaj slišijo, ko govorim in se mi dala, ki ste prišli danes. Najprej najlepša hvala, ker ste se danes vzeli čas. Vem, da je čas že po skoraj čas od pustov, da zdaj ne žuje, to so malenkosti, ampak danes ravno govorimo o tem, kako so malenkosti pomembne. Govorimo namreč o tem, o novih tehnologijah, kako so ujeli, o tem, kaj vse lahko s tem vidimo. Jaz sem se zdaj srečal kot novinar, ker so mi sporočili, da bodo Kemijski inštitut v sodelovanju z Centrom odličnosti in izkoriščanja tehnologije pripravili do zdaj najboljši mikroskop v Sloveniji. Zdaj, jaz ne bom rekel, da sem tako klarjen, da bi mikroskop odnosno samo tisti, ki smo jih imeli v srednji šoli na Lizi. Odnosno sem recimo elektronski mikroskop, ki so v 70-ih letih razvili v Iskri, velik in bližno toliko kot Omar. Ampak nič od tega, ker sem vedel, da se vedel, da bi pripravljala to, kar sem tako videl takrat v Kemijskem inštitutu. Ko pride velik dvojni šleper, to opreme vredne 4 milijone evrov, ki se razlaga za nekimi grižarji, veš, da tu gre za neko impresivno opremo. In kot je vidiš tisti prostor, ki so ga naredili, to je zelo dober podatek za lajke, prostor mora biti vpleti, celotni prostor se mora bolj zaščititi pred vsemi možnimi generacijami. Tako močno, ne to ni povezano z znanostjo, tako da brez panike, samo ki ima malo nekaj najbolje. Dost ne govorimo o nuklearni tehnologiji, tako da to je specialni efekt. Cel prostor mora biti zaščiten pred vsemi vibracijami, celo klima bi smela biti takšna, ki bi mišljena zrak, zato ker bi to ugotovilo rezultate mikroskopa, ampak so ogledali z posebnimi panelami, ki ne povzročajo mišljenja zraka. In to, kar je mene najbolj posvetilo kot laika, napetost v razsvetljavi v tistem prostoru bi smela biti 220-220 voltna, zato ker bi celo vibracije navadne električne materijale lahko ugotovile ta mikroskop. Vse to pove, kako velika stvar je. Ne pove pa laiku nekaj, kar je najpomembnejše. Kaj bo vse znanstvenih na ta mikroskop mogoča, na kakšen sistem deluje in kako bo to videti v prihodnosti. Torej, kako bo lahko to, da lahko vidimo atome, da lahko vidimo stvari na atomski ravni, spremenilo našo prihodnost in kaj bo vse bomo s tem lahko morda nekoč počeli. Mimo grede, ne zaključujem še s tem, nekateri bomo znali o tem, da sem običajno zelo zgodil, ko so meni povedali, da prihaja tak dober mikroskop v Slovenijo, sem hotel tako reči, da je ta mikroskop tako dober, da se vzi njega lahko celo vidimo, kak še je upravljan za prihodnost Slovenije. In kar pa ni čisto ne res, zaradi tega, ker je resnično ta znanost, ki se bo skozi ta mikroskop razvijala velik, velik žar in upravljan za našo prihodnost. In zdaj bi se vedel povabil našega osrednjega govorca, gospod Goran Dražič, mikroskopist, da pove nekaj več o pravo teh vprašanj, ki nas najbolj zanimajo, da sem jih omenil na začetku. Hvala. Hvala za ta optimističen pot, da smo se skušal tega optimizma držati v naprej, da se še te pol ure, ki jih imamo voljo. Skušamo pa seveda, kako se bo trudno odgovoriti vprašanje, a je potrebno, je smiselno videti to. Ker tam je, in kaj bi s tem je so bot. Imam eno najsmeško hči, kakorkoli jo skušam impresionirati na konci vprašanje so bot. Skratka, rabimo gledati na tome, ne rabimo, je to samo neka muha, taka znanstvena, neče boljše opremo, ali lahko res kaj koristnega od tega dobimo. Tako vprašanje, ker na to predavanje sem dolgo časa sploh razmišljal o konceptu. No, znanstveno bi enostavno narediti strokovno predavanje. Veš, da boš govoril s svojimi kolegi, razložil boš, oni bo kaj temi, to je to. Kje začeti? Eno skušal začeti na dodatku. Namreč, a bi vi upali se vsesti v letalo, ki bi imelo keramičen motor? To je taka stara keramična škorja. Bi upali? Ja, konkretno tole letalo je imelo težave že z kovinami. Prišlo je do nekega utrujanja, ni bilo pravilno dizajnirano, vse se je srečno končalo, nobenih žrtv ni bilo, ampak še vedno motor ni zdržal. Kaj pa še reči, da je stvar keramična? Namreč, kaj je pomen keramika? Tole, keramika je krhka, kaže, da je vlakla in počela.
šport za letalo, ki je končal takole, ne, to ne bo, ne bo najboljša, najboljša varianta. Ampak res je Ravnikar današnji, Ravnikar omenjen kot en izmed sodobnih materijalov, ki se razvija že desetletja in še vedno se razvija. Namreč, posebna keramika, ki je izdelana iz nekega silicijega nitrida, ker je čelika spojina med silicijem in dušikom, lahko pa zdrži zelo, zelo veliko obremenitve. Tako zgleda ta keramika pod mikroskopom. Zdaj, mislim, na kateri je mikroskop to, lahko bi bil optičen, en od elektronskih, ki imajo relativno majhne povečave. Vidimo, da je sestavljena iz nekih delčkov, rečemo zrna, velikih okoli 2 mikrona. Tisto, kar je pa seveda problem pri keramiki, če se vse bojimo, sploh pa tudi v letalih, je to. To je pa razpoka, ki gre preko take keramike. Problem te keramike je, da ta razpoka gre v hipu čez. Nekje se začne, rečemo nukleira, in potem gre čez cel kos in to govorimo o katastrofalnem razpoku. Tam smo dva kosa ali več. No in ravno tega bi se skušal izogniti. Material, s katerega bi bil motor, ne sme biti takih lastnosti. No, če pogledamo malo bolj podrobno dan danes, vsem delajo turbine, malo manjše, ne za avione, za avtomobile, to je klasična turbina iz silicijevega nitrida, ki dan danes praktično vsakem Passatu, ki ima, tako ima turbopomnilnik. To pomeni, da čas, ko bomo tudi leteli z letala, ki bo nekaj ravnične nature, No, če pogledamo še enkrat to, tako imamo mikrostrukturo keramike, rekli smo, da so tukaj zrna, vmes med zrni je neka druga faza, ki deluje kot lepilo, kako skuša združiti to. Ta zrna, če to pogledamo pri malo večji povečavi, no, to je tak detaljček tukaj, tak lečet, na mrja, mrja med dvema zrnama, in če to pogledamo še pri večji povečavi, dobimo nekaj faza. Vidimo, da imamo nek urejen sistem, poleg spodek pa nekaj paralelne črte. Gor tukaj pa precej neka neurejena, neurejena snov. Vse skupaj pa zelo nekaj, to je en nanometer. To pomeni 10 atomskih razdalj nekako, veliko za 10 atomov. Kaj nam to pomaga? Če še enkrat pogledamo to, namreč, ta posnetek, zakaj to navaja, ta posnetek je bil narejen leta 86, na mikroskopu, ki je bil nabavljen leta 86 in iz ene študije iz leta 91. Včasih se osamosvojitve smo študirali najjavne silicije in nitridno keramiko, dotiramo z enim temeljem. Na kaj vidimo tukaj, je ta ena nanometrska plast nekega stekla, neke neurejene snovi med dvema kristalnima, to bomo v tem razložil, kristalnim fazama. Tole sliko si bomo danes še enkrat pogledali, to je nekako osnova. To je stanje nekje v 90-ih, začetek 90-ih let, posneto z opremo, ki jo je Slovenija takrat želila in to je mikroskop 2000FX, presevni mikroskop elektronski, ki je deloval, bomo zdaj zadnje dve leti ne deluje več, ker je že prestar, na inštitutu je reštevnici, na odseku na keramiko. Zdaj pa par besed povedal o nekako urejenosti pa neurejenosti v kristali, v nekih večjih sistemih, tako da dobimo nekako občutek, če malo tudi za razvedrilo. Skratka, neurejeno je steklo, je tekočina, tam so osnovni gradniki, ki so atomi, ali skupki atomov, tetraedri atomov, na primer, so pač neurejeni. Tukaj ne moramo videti, Ne, ta motiv tukaj se sicer ponovi tukaj, pa ga nekje, ok, mogoče tlele, iz te neurejenite sistema pridemo pa v urejen. In to je lahko kristal. Ta sam je ne samo da je urejen, ampak je tudi periodičen. Če pogledamo tale delček, teh je štirih, pa vidimo, se ponovi se tukaj in tukaj, vse smer se ponovi. Tako ta kristal lahko zgradimo, da enostavno tale osnovni delček razložimo v vse možno, vse tri dimenzije in imamo velik kristal. Pa ga razložimo še bolj, pa bomo še večji kristal. Če stvar ni urejena, govorimo o steklu, tekočini, neurejenem sistemu, to je zdaj primer takega 2D v 3 dimenzijah, to je primer v 3 dimenzijah, to je kristal.
lepo urejenost, to je ta osnovni motiv, ki ga lahko razložimo, periodičen. Kako atome v kristalu opišemo, ja, damo jih na neko koordinatno izhodišče, pokažemo, damo na določena mesta in imamo potem to kristalno strukturo. Kako to naredimo, v bistvu niti ni toliko bistveno, imamo 7 nekih sistemov, na katere lahko obvešamo potem te atome. Tukaj je primer tako iz kocke, samo s tem, da posnamo na tele robove, na koncu dobimo oktaedr. Tole v res pa rečemo kubo oktaedr, ker je nekje na pol poti med kocko in oktaedr. Vidimo neko določeno simetrijo. Če razrežemo kakšne stave na to, vidimo, da je neva polovica enaka desna. Če ga zarotiramo, ko vidimo, da vsake 90 stopinj, ko obrnemo, se bo spet tam na tem polovu. Govorimo o neki simetriji. Neke simetrije, ki so seveda v našem vsakdanjem življenju zelo pomembne. Namreč, če od začetka, mnogo stoletij nazaj so ugotovili, da človeško telo zelo simetrično, da obstaja nekaj. To je seveda zelo znana skica od Da Vincija, ki je po svetu eno arhitektu, živ mnogo stoletij pred njim, seveda iz drugega stoletja našega štetja, iz rimskih časov. Vitruvius, fantastično, se sploh nisem mogo vedeti na Google in pogledati, koliko različnih razmer je tukaj. To ne razdalja, kot je tisti razdalja, vse je, cel spisek tega je, kako je človeško telo simetrično in narejeno po nekih razmerih. Ja, dejansko simetrično, namreč če ne drugega lahko pogledamo tole, tole počes je zrcalna, neka zrcalna ravnina. Ta polovica je enaka tej, če tole točko pred zrcalnim sem, dobimo to točko. Ja, skoraj, to je primerno, ne, ker lepota je ravno v asimetričnosti. No, pristavite pa, da bi malo drugače. Zdaj, simetrija, s prvečkem presu lahko dobimo druge funkcije. Tako urejen sistem, simetričen, tudi periodičen. Imamo takole os, ravnino, prezrcalimo, še eno ravnino. Skratko zelo zelo let urejen periodičen sistem. Lahko bi bil kristalno, tako rekli. No, to bi bilo pa steklo. Pravite, dobro koncert, pa imate tudi neurejeno stvar, ki zgleda sicer neurejeno, ima pač neko novo svojo urejenost. Definitivna energija neurejenega sistema bistveno večja kot ta urejenja. No, nekateri posamezniki imajo to sposobnost, da neurejene možnice ali pa tako neurejene sistem potem zelo hitro spremenijo v urejenega. Tukaj imamo naprimer nekaj kristalov, to v resu je verjetno neki defekti, ampak tale del je pa prvi kristal. Imamo urejenost, imamo periodičnost, skoraj da pristali. No, taka urejenost, kot tem običajno spet povzroči neko neurejenost in ta neurejenost zopet naprej urejenost in tako neskončnost. Vendar pa postimo take v današnjem času žal zelo pomoste situacije, pa imamo nekaj bolj take slasne urejenosti. Naprimer, urejenost pristali s pomaranč. Vidimo, da imamo osnovni motiv, ki ga lahko potem iz konstrukcija, da samo prenesem tele štiri tak in v tele naprej in lahko vredim cel kristal. Še nekaj kristalov, taki kristali in drugačni kristali, pa ta kristali je tako ni najbolj toliko. Kaj ta jabolka skuša držati skupaj? Je pač neka površinska napetost vode, veliko jih je, zato se skušajo spakirati čim bolj v neke najbolj goste sklade, ali tukaj je tak primer najbolj goste sklade. Imamo centralno jabolko, pa 6 jabolk okrog. Bolj stvar ne moramo spisa skupaj. Razum, če vrdimo močnost tega. Lahko pa imamo tlede, če pogledamo drugačno simetrijo. Tlede imamo pa po 4, 2 pa 2. No in te lukne tukaj tlede nekje v mislu, tudi ne, tlede ni. No, najte tale na 3, 2, 2, 3, 4. Te praznine tukaj so večje od tega. To pomeni, če imamo simetrijo 4, ali bi rekli, kubično, naprimer, tukaj mi vidimo, da je bolj prazna, večje praznina, kot pa
kot pa tale najgrobosta, najgrobosta simetrija. Tako da vidite, simetrije, periodičnosti je ogromno, ogromno pri nas. No, dokler nekje v 80-ih letih ni tale gospod, to je Dan Šehtman iz Izraela, on je sicer delal v Ameriki, odkril nekega letega dne, da to je, on je tudi mikroskopist, na elektronskem mikroskopu, je videl neko čudno difrakcijo, ki mu reče po neki ugloni, nekaj, kar ne bi spremljali. In potem je dolgo časa razmišljal bil eksperimente in bil gotov, da to se ne ujema z nobenimi teorijami. Gotov je, da je najdo odkrive kristal, definitivno je neka periodičnost, tudi neke simetrije, neke simetrije so, nima periodičnosti. In je veliko kvazi kristal, ki so skoraj kristal. Imel resne težave. Šepe, tako je počno do službe, je veliko, da bo dela skramotno in da ne radi takih ljudi. Takrat, v 80-ih letih, največja eminenca na področju kemije, ki je Poling, Magnus Poling, mi je rekel, obstajajo samo kvazi znanstveniki in ne obstajajo kvazi kristali. Več kot 12, 15 let se je boril, dokaj zvolj, da ima prav, in ja, prvima leta je to obdelo nagrado. Jaz sem imel priložnost in veselje, prejšnji tudi, da poslušam na eni konferenciji, kjer je razložil dejansko vse to, kaj je moral dajati skozi, da je dokazal, da ima to, da ima res prav. Kar je pa najbolj zanimivo ali pa najbolj smešno, že pred njim, vsaj pet dokumentiranih primerov je bilo, ki so že pred njim to isto videli. Ampak niso upali naprej. Niso upali dokazati, ali niso znali dokazati, da je to res nekaj novega. Rekli so, to ne more obstajati, ker so v učbeniku kristalografije je eksplicitno navedeno, da 5-4-10-4 simetrije ni, ne more obstajati, dokazano. Potem so gospodje kristalografi morali celo popraviti definicijo, kaj je to kristal. No, v novih učbenikih je se da so kvazi kristali, definitivno noto. Pojmo še malo pogledati o zornem kotu. Tole eno koruzno polje nekje na Dolenjskem, nekega družinskega izleta. In če to koruzno polje pogledamo, malo bolj tudi izglede, vidimo zelo veliko koruznih bilk. Zdaj, prešteti ne moramo, a lahko govorimo o kakšni urejenosti, simetriji, težko, kakšni periodičnosti tudi. Ampak potem, ko gremo za zaovinke, to isto polje, skratka, orientirati se moramo pravilno, da najdemo neko periodičnost, pa vsaj nek motiv v tem, da potem ne zastopi se na koruzo, ne na ponedeljstvo, kako je to bilo nekako strojeno to sejano in po takih špurah je šlo in je seveda naprato da potem tako motiv. Isto je pri kristalu. Evo tamo na kristalu. Kristal, to je tudi na enem kristalnik, bakar, platina, platina sistem, bistveno uporablja se dan danes za katalizatorje. Če ga tako naključno obrnemo, vidimo, da je pač vsota nekaj atomov. Če ga pa obrnemo z prave strani, pa vidimo, da je to urejenost. Vsak četrt je bakar, vse ostalo so platine. Če ga obrnemo še malo drugače, dobimo tole, dobimo drugače motiv. Zdaj vidimo, da so tako neke take paralelne in je spet nekaj podobno. Zakaj je tako dolgo vod, to je nasplot začnem z mikroskopijo? Zato, ker moramo kristale, kristaliči snovi v mikroskopu dejansko pravilno orientirati. Zdaj pa na hitro pogledam še, kaj bomo pa izbrali kot vir, s čim bomo sploh gledali atome. V fiziki je ena zelo težka omejitev, ki pravi, da je ločljivost mikroskopa, koliko dve točke lahko še vidimo narazen, povezana z valovno dolžino. Približno polovička valovne dolžine pa smo na meji ločljivosti. Kaj to pomeni za vidno svetlobo? Valovna dolžina modre vidne svetlobe kot 400 nanometrov, polovička 200 nanometrov. 200 nanometrov je tista skrajna meja, kako lahko za optični mikroskop vidimo. To pomeni to odpade. Ne bomo videli atomi, so tukaj, predvsej strani. 4, 5 ali 8 kredov. Potem pa uporabljamo rentgenske žarke. Če
Če bomo zdaj pogledali, mikrovalovi so zelo dolgi, radiovalovi, to se uporablja za radarje. Radarje je to vidijo letalo, pa ladarje, pa so nezmoče, pa ga to lahko tudi ne. Rednjenske žarke bi idealni, sem žal, jih ne moramo, rednjenske žarke ne moramo uklanjati, ne moramo narediti pametne leče, ki bi bila zbiralna leče za rednjenske žarke. Če osnova mikroskopa sta samo dve zbiralne leče. Seveda, odgovor na danji uporabo pa elektrone. Elektrone lahko naredimo lečo zbiralno za elektrone, to je čisto navadna tujava, električna tujava. Žal pa taka tujava, ta leča je zelo, zelo nekvalitetna. Ima dva tipa napak, ena so te kromatske, ker različna valovna dolžina ima na fokus na različne razdalje, druga pa sferična, ker je en posamezen segment take leče ima bojišče, nekje druge in na koncu dobimo zmah. Tako da, to je relativno slaba leča, zato so zadnjih, mogoče 5-10 let, odkrita z enim posebnim nastavkom, to je korektor sferičnih napak leč, mi lahko sliko bistveno izboljšamo. No, in to je zdaj tak mikroskop, ki je prišel zdaj v Slovenijo in bo inštaliran nekje v Sloveniji. Seveda, ta dodatek, ki vsa ostala izvedba tega mikroskopa, je strašansko drag. 4 milijone je začetek, včasih tam 7-8 milijonov. Kaj zdaj lahko s takim mikroskopom seveda naredimo? Ja, to, ta korektor, mi nešto je kot dobro očalo, zelo drago očalo. Kako zdaj s takim mikroskopom mi lahko sliko vidimo, dobimo? Zdaj, predstavljate si, sigurno ste to že daj delali, vržete kamoček v vodo, naredite valovanje, naredite krok. Vržete dva istočasno, naredite pač dve valovanje. Tudi dve valovanje, nekje tukaj v srednjem delu, interferirate. Pojavljajo se taki plusi, pa minusi, malo vodo, malo vodo. Isto se dogaja praktično v elektronskem mikroskopu. Če ponazorimo tukaj še enkrat, imamo dve take valovanje in vsota je neka taka interferenčna slika. Zdaj, razdalja na tema dvema menima področjima, to je upravljamo ta valovna dolžina oziroma pozitivni naslednji. Ta razdalja je sveda funkcija tele razdalje, pa te razdalje, pa valovne dolžine samega valovanja. To pomeni, če mi poznamo tole, če poznamo to razdaljo, če vemo za to, lahko iz te slike izračunamo, koliko je to na razdalju. Točno to pa delamo v prisilnem elektronskem mikroskopu. Kristal si lahko predstavljamo kot neko tako periodičnost v teh mrežah. Tole je osnovno valovanje, na koncu dobimo plurilno število, v tem primeru 4, valovanj, ki na koncu interferirajo in dobimo tako sliko. Govorimo o atomski ločljivosti, ampak a so to atomi? Ne. To je samo interferenčna slika. Je pa res, da so te razdalje pa so res ukovarjajo atomskim razdaljem. Sam nikoli točno ne vemo, a je zdaj pravi atom v tem črnem delu, v tem svetlem, v tem manj svetlem, tega pa ne moramo gledati. Lahko posredno izračunamo model, da primerjamo izračunamo sliko, stole sliko, da primerjamo parametre, skratka, ogromno časa pravimo za to, da ugotovimo, ki atomi tukaj dejansko noter so. Je pa boljši način, in to je ta normalni plastični presev elektronski mikroskop, kjer pa z istim korektorjem in z res dobrimi lečami lahko elektronski žarek tako zožamo, da pade praktično samo na eno atom, samo na eno kolobno atom. Kaj se zgodi potem s temi elektroni, vidite mi bistveno. Z teh elektronov na koncu dobimo nek signal, še celo tako je, da ta signal je odvisen od atomskega števila elementa. Če te so elementi, primer nekaj imate oblik, pa železo, svinc, so vsi težji in težji, tem močnejši je ta signal. Če pa pobiramo signal na tem delu vzgore, pa imamo klasičen vrstični elektronski mikroskop, kjer gledamo samo to višino. No, to je tak primer presevnega, tukaj kristala, kjer se točno vidijo platina in polna kristala, ki se točno vidijo pozicije platinskih atomov. V tem primeru že vidimo atome.
ne sicer posamičnega, ampak kolone, po rečemo, 10-20 atomov okoli zgodbe. No, zdaj pa pridemo nazaj na tisto sliko, če se spomnite, zdaj ta 91. Ta lebedil si, gledajte, take krobce, 100 atomi, daleč od tega. Ta tehnologija v tem času, v 20 letih, toliko napredovala, da to isto področje tam danes gleda tako. To je zdaj tisti krogec, ki je preoznačen. Vidimo točno, da imamo 2, 4, 6 atomov silicija. Še vedno ne vidimo sicer dušika, ki se nekaj nahaja v... Še vedno se dušik nahaja nekje tukaj v tem delu dušiki, ampak ker je dušik dosti lažje od silicija, vidimo bolj silicija. No, tisto, kar sem pa sploh začel to zgodbo z letalskim motorjem in raziskavami, je pa namreč to, da smo leta 91 ugotovili, da dodatek ternija, ternijevega oksida, močno popravi mehanske lastnosti. Namreč ta silicij karbid je imel problem, da je pri visokih temperaturah je tisto steklo, ki je bilo vmes, je začelo rahlo povzeti. In mehanske lastnosti so ga slabe, če smo pa dodali notri termi, so se pa izboljšali. Zakaj so se izboljšali? Pojmo nismo vedeli. Nismo mogli vedeti, kam se je ta termi uredil. Danes, v osnovni tehnologijo, točno vidimo, to so tini se razreši. In termi se nekako veže na ta interfejs, ta rob med zrno in to steklasto fazo in celo v te steklasti fazi tvori nek skelet. In ta skelet drži bolj skupaj to keramika. Ta keramika ima bistveno boljše lastnosti, kot pa če ne bi dodali iternija. Ok, sej, je to zdaj nujno bilo vedeti zakaj. Ja, seveda, takrat smo dodali, po metodi poskusili napak, enostavno je človek vzel 20 različnih elementov, dodal in videl, kaj bo najboljše. Dan danes gledo vidite, kam se tvorijo semanja, kako se ugrajujejo, kakšno tvorijo fine skelete na tej meji. To pomeni, ja, atome videti je potrebno dan danes pri razvoju materijala. A je to koristno za industrijo? No, tukaj je en primer prehoda iz in bivše generacije mikroskopov v malo novejših. Namreč, za cinkarno celje smo gotovi, da cinkarno celje dela TiO2, titan dioksid, ki je uporabljamo za belilo, za stene in podobno. Ampak oni izkušajo ta TiO2, titan dioksid, še obleči za eno tako steklasto možno fazo iz aluminija, silicija in kisika. In gotovi smo, da gre aluminij preferenčno kot mogoče ena, dva ali tri atomski sloj na ta TiO2. Na osnovi tega ugotovitve so oni proceduro priprave tega materijala popravili. Zoptimizirali so dejansko dobili boljše rezultate. Kaj nam je to mogoče? Mogoče nam je, da smo lahko analizo naredili iz tega področja in iz tega področja. Ti dve področji so samo 2-3 nanometre skrajne. Z eno generacijo pred mikroskopov smo naredili analizo iz takega področja. Ni bilo šans, da bi bili kakršno koli razliko. To pomeni, da dejansko razvoj teh priprav, razvoj mikroskopije je definitivno koristno tudi za industrijo, za gospodarsko industrijo. Namreč, s temi najnovejšimi mikroskopi bi pa točno lahko ugotovili, kako so ti aluminijevi atomi celo razporejeni na samo površini tega titanovega dioksida. Zelo na hitro, mislim, da že smo skoraj že zdravo vas čas. Kratka vredna zgodovina. Težko je, če bi mogo res ogromno časa imeti ta proba, ker stvari niso dokumentirane, težko so dokumentirane. Definitivno, ko že leta 55 Aleš Stronik z elektro fakultete naredil svoj pač. Prvi mikroskop, takrat mi postavili, posebni transmisijski mikroskop. Naslednji tega mikroskopa, ki nisem da narejen nekaj leta snaj, je pa v Bistri. Bistri ga trenutno lahko ogledate, izgleda prav profesionalno. Leta 61 je bil na inštitutu Štefan nabavljen Zeiss mikroskop, za tiste čase seveda tudi vrhunski, na njem je dolga leta delal profesor
jesenice imele vrhunski transmisijski elektronski mikroskop. Seveda, problem pri teh napravah je, da zastarajo 5-10 let. Seveda, treba vsakih 50 let kupiti nove. Nekako današnje stanje, oziroma ta bližnja zgodovina 86. leta, tem mikroskop je bil tudi narejen tiste prve preiskave, tem 99. je že bistvo na boljši, ta nam je mogoče za cinkarno določiti tisto razliko v sestavi, ta pa ne, še. No, ta je nekje vmesnik tema tema, potem bodo nekaj se ne nabavlja, tudi na Inštitutu za kemijske materiale. Imajo, mislim, da so to trenutno štiri delujoče mikroskopi na področju materiala. Seveda tudi biologi in medicinci imajo, mislim, vsaj dva svoja v sodniku. No in to je to. Tale je pa vrhunski mikroskop za tistih kolektorjev, ki bo omogočal pogled v snov na atomski ravni, bo omogočal videti atome, nabavljal se ga centra odličnosti in izpogrešne tehnologije, FAR, kemijski inštitut, bo pa nekje inštaliran oziroma spravljen v pogon septembra 2014. Priprava je izredno komplicirana, tako da vsaj 2-3 mesece bo treba stvari optimizirati, centrirati. In, namreč, Japonci morajo dokazati tisto resolucijo, cena tega mikroskopa je okrog 4 milijone evrov. Za konec, kaj je ta mikroskop omogočil? Že zdaj je cel kup problemov, ki jih ne moramo rešiti. Rešimo lahko tako, da skočimo v Avstrijo, v Graz, v Nemčijo, celo poleti imamo sodelavo z Istanbulom, kjer že imajo tak mikroskop. Poglejte, to je posnetek na našem mikroskopu, na našem mikroskopu, kar omogoča, in to je posnetek na takem mikroskopu, ki se zdaj inštalira v Sloveniji. Tukaj dejansko vidimo posamezne atome in narez model, to je zdaj model tega, nam modelec, v katerem je neka urejenost med bakrom in med platinom in kobaltom, ampak je platina gre na preferenčno površino. In to se direktno vidi iz te slike, simulacija te slike pa se zelo podobno. Z tega je zelo težko karkoli potrebiti. Dalo mi se, ampak pravilo bi mogoče 2-3 mesece resnega dela, posrednega dokazovanja, ko naprej bi čelo prišlo do istih rezultatov. Da tudi hitrost je tista, ki dan danes, ki jo omogočajo to vrstno napravo. Seveda moramo se nekaj česa zavedati, se poznate tisto staro indijsko, ko je nek, kaj je bil princ, hala, kaj že, dal sklicati vse slepce, ki so bili 20 slepi, postavili me slona in je rekel, raziščite ga in povejte, kakšen je slon. So vsi rekli, ja, slon je tako od kača, tako od puščica, tako od že pojavo, drvo, stena, vrlo. Treba je videti celoto. Kratka, mikroskop, ki nam pokaže atome, nam še ne reši konkretnih situacij, ne reši konkretnega problema. Treba je uporabljati stare metode, treba je vlagati tudi v opremo, ki mogoče ni toliko eksotična, pa toliko draga, ampak še vedno jo rabimo za štiri materijale. Primer, vodni kamen, to je neka študija v vplivu magnetnega polja na kristalizacijo kalcita s optičnim mikroskopom, z vrstičnim, nanoskenim mikroskopom in s presevnim elektronskim mikroskopom. Gre za isti delec. Presevni ima to čar te metode, da obračamo delec lahko poljubno in vidimo, da isti delec nam da različne slike fazi. Interpretacija je mogoče malo bolj komplicirana. In tukaj pa direktno vidimo. Ta je orientiran tako kot ta, ta je tako kot ta, ta je pa nekje vmes. Zdaj, ta vrstična elektronska mikroskopija nam omogoča res zelo zanimive slike, no, tukaj sem nekaj takih pripravil. Tole je pelod, različne vrste peloda, to je pa moja marjetne, tole je violica, to je marjetica, to ostale pa sploh ne vem, kaj so. Potem, kaj bi rekli, da to bi bilo tudi nagrajeno vprašanje,
To je vrhunec arhitekture narave, to je povezano z letalstvom, to je ploščica od Metulja, krila Metulja. Tisti prah, če se spomnite, kaj primete, to so te ploščice in vsaka ta ploščica je v bistvu sestavljena iz kliznin. Zelo lahko, praktično nič materijala in zelo trdo. Oko sestavljeno oko vešče. Ogromno čestic, nekako vešče s tem priživim, kako se stavi s nekom veliči s jasno, pa definitivno je toliko večje, ker verjetno že bilo tam. No, še nekaj umetniških, včasih je pri mikroskopiji področja meja med umetnostjo, znanostjo in umrtjo zelo, zelo težko določljiva. Nekateri kolegi gre potem celo barvati. Pomeni, to je Photoshop, iz elektronskega mikroskopa ne moremo imeti barve slike. Iz Photoshopa to je podobno karkoli. To je taka photoshopirana navadna muha, pa neki drugi organizmi, tole je glava ene gosenice in na koncu čisto navadna mačja volka. Tudi pač zelo veliki, veliki tukajčari. Seveda cel kup sodelavcev je, sem jih zadnjih desetletje, s katerimi sem sodeloval in mikroskopistično delo, zelo imam delo mikroskopa, je približno tole zgleda. V temi, pri neki aparaturi, ure in ure in ure. Je mogoče tak malček specifično delo, ampak na koncu pa človek odkrije kaj pametnega, kaj je uspeh, kateri pač ta občutek toliko boljši. Jaz upam, da sem se v teh pol ure trudenja nekako vam uspel dokazati, da je res analiza smeti na atomskem nivoju je nujna, je dan danes praktično neizogibna, če hočemo biti v vrhu svetovne znanosti, ali vsaj nekje pod vrhom in končno tudi, če hočemo producirati dobre rezultate za industrijo. In to je vse. Hvala lepa, da za tole predavanje. Vsi ste povabili, da postavite kakšno vprašanje, ki imate o tem. Preden pa nekaj jaz mogoče imamo eno vprašanje. Jaz smo navadili, da na koncu poskušam vse, kar sem slišal, nekako zaobjeti v eni šali. Ampak recimo, koliko sem jaz razumel, bo pravi, koliko sem dobro razumel. Recimo, da na bistvu atomov vzame moja žena in njeno mamo, torej moja tašča. Z klasičnim mikroskopom, recimo, da vidim, da moja žena govori z nekom. Ampak to mi nič ne pove. Za nekaj boljše mikroskopo, preden da si pisarem elektronskim mikroskopo, vidim, da ona govori z moja tašča, ker mi že daje neke podatke o tem, kaj se dejansko dogaja v osnovi in takšne ustroje mojega zakona v tem trenutku. Čez dobrim mikroskopom pa lahko pravzaprav vidim, kaj ona govori trgacava, torej kakšno je razmerje med tema dvema atomoma in vem, lahko grem zvečer dovolj, ali reči. In torej mi zelo pomaga pri oceni tega, kako materijal mojega zakona da bi v tem trenutku. A je približno tak, da ta opis tako približno razlišen? Ja, zdaj, vidite, da moja žena tudi med auditorijom, da se vedno to skušam biti malo bolj previden, ampak gre za količine informacij, ki jih vi dobite. Sicer, za to vrstno obdelavo podatkov ima dan danes Amerika in program, ne je evropske mikroskope, ja, je pa to. Gre za to, da če vi hočete dobiti podrobno informacijo, res kvalitetno informacijo, potem rabite rahunsko opremo. Če pa želite dobiti samo neko površno informacijo, ki v bistvu ni, sploh ni dokončna, razdelana, sploh ni potrjena, potem pa lahko uporabljate mnogo rahunsko opremo, ne nam takrat to ogromno časa, pa še na koncu rezultati niso res 100%. Bolje ugibani, najverjetneje je. Če to lahko si vsaj še sekundo vzamem, znanstveniki imamo zelo nehvaležno način, kako podajamo rezultate. Mi moramo pisati članke. Pišemo članke in seveda ne samo pisati, kako bi tudi objavljali. In objavljali način boljši iz teh vprašanj, kaj to je, ne bi vi. In dan se že dogaja, da človek naredi tistih nekaj mesečnem delu po vinki, posredno, pa je skoraj prepričan, da ima pravilno teorijo, da je vse pravilno, skušaš objaviti,
kar ti odgovorijo, čakaj za kaj, in mi pokaže slike, ne, tako, ja, nimam, vidim nekaj, najdi, ne. Skratka, noče pa je spod sprejema tisti posrednji dokazal s tem malimi, ko se dobija zgodbine romantiki, ne, ki jo je imela pred desetletji, ampak direktno videti tome, dokazati, ko bi jo in to je to. Torej, za kakšno vprašanje? Zdaj, te točne podatke, ne, sem že prej upravičujem za mogoče pregrobe ocene, pa tisto, kar jaz poznam, torej, teh izjemnih elektronskih mikroskopov, ne, kar res lahko pridemo skoraj do, torej, do nanonivoja, skoraj do atomskega nivoja, so razen ti ta dva na Štefanu, eden na Meteorološkem inštitutu, jasno ta na kemijskem, ko bo začel delati, potem se da konec Slovenija. Ne so pa tisti vrstični skeni mikroskopi, tisti se pa kar dožijo. Torej, v zadnjih dveh, treh letih jih je kupil Impol, Ljubljanski bistrici, Cinkarnica je dobila, železarna senica je kupila, začekova zgodba. Ne, skratka, tri mikroskopi v industriji v zadnjih, mogoče dveh, treh letih. Ne, tudi industrija počasi pojema, da enostavno ne gre da niti ni nudno to raziskovano delo, tako da je samo kontrola, tako da je samo sledenje proizvodnih procesov, ampak brez teh metod enostavno ne gre več. Namenili ste, da je delo z mikroskopom lahko zelo naporno, če vedno vidimo sliko, ker bi v temni žni prek se bolje in bolje posluša nekaj videti. Vemo pa po drugi strani, da slike, tudi postopati vidite sliko, lahko danes z računalnikom obdelujemo, pomagamo si z modeli. Koliko je to vam pomoč pri elektronski mikroskopiji? Seveda, ogromno. Če se spomnim iz začetkov pred 25 in 30 leti, takrat sem res delal vse na roke. Sem rekel, z letra sliki smo po slikah merili z ravnini računali, računali smo že z računalniki, na danes je ogromno teh programja, softvera, ki nam pomaga. Ki nam pomaga izračunati sliko, ki nam pomaga določiti kakšne parametre, pri osnovne celice, tako stvari se razvijajo. To, ki ste prej rekli na podno, ima pa tudi svoj čar, če odnovijo, če ne bi zelo. Ja, tako da, je to delo, da danes je sigurno zelo, zelo povezano z uporabo tudi informacijske tehnologije. Celo tisto postop, kar se zdaj inštalira po možno delo nadaljava. Vem, teoretično, jaz sem lahko sedel nekje na kanadskih otokih in preko svojega računalnika pomaga delovce. Za nekaj ljudi bo to plačal. Prednost tega je seveda v tem, da se človek izloči iz tega prostora, ker če se spomnite, to je ogrom prostor, ogrom mikroskop in že človek, že operater sami motne. Motne, ker se ne dihaš, pa delaš, oddaš nekaj potloko, tako da zares vrhunske rezultate treba je iz tega prostora, iz neke komandnega prostora, kot je vrhunje tega mikroskopa. To je tudi tam narejeno. Mislim, da do odprtje tega centra bo zdaj upeti. Uradno odprte tistega mikroskopa po 21.30 evra. To se na demonstracijo predstaviti. Mislim, meni, da se da videm situacijo v tom, duši bo to pa ne. A kakšno je razred, da bi se kim je? Kim je to, da se da? Ja, to je nekako zdaj, če bi žal nima domenja periodik sistema, ko se si razpomnite še iz šole, imamo te tako normalne lažje elemente, pa tiste malo težje, ali srednje težke, pa zelo težke. In ti lažje so definitivno bor, oblik, dušik, kisik, nekje do natrija se nekaj, pri natriju se nekako smatra, da so da že kar spodobno težke. Helija v nekaj sreda nešče ne more videti. Litij, zelo, zelo problematičen. Obstaja ena metoda,
to je ljus, to je neka izguba energije elektronov, s katerim se načeloma bi lahko vedno vidi. Z tovrstni pristopi, z tovrstni mikroskopi, pa ja, tam oblik se še nekako vidi, veliko ne drži problem. Problem je tudi kontrastom. Če imate silicij, ki je relativno težek, ta zraven je zelo lahek, potem je ta svetilnost tega silicija točna, da enostavno zamaskira tiste rešitve. Ampak so izumrženi nove pristope, nek bright detektor, neki povratni. Vidi bolj lahke elemente, pa težke ne. In se potem da skombinirati z eno in drugo metodo, se da skombinirati. Dobredan, tu se razumemo vprašanje, ki sem ga postavil že pred predavanjem. Kje so pravzaprav po vašem mnenju te mikroskopije? Mi smo zdaj sposobni videti atome, ko ste rekli pri manjših atomih imamo težave in lahko nekako vidimo posredno. Gremo lahko tudi, problem pa je, ko gremo na podatomsko radno, torej bomo kdaj videli kvarke, bomo kdaj videli fotone? Ne, na ta način sigurno ne, ampak je pa to spet je to neko področje, ker se seveda jaz pomenim, jaz sem kemik, nisem jedrski fizik, s tem, da se oni kvarjajo. Ne, fina medija bi tak vse ima, torej lahko bolj amatersko zdaj odgovorim na to vprašanje. Jaz mislim, da ni smiselno, ker vseeno naš svet je narejen za to. Naša tehnologija ne je narejena za to. Zaenkrat ne znamo še te nanotehnologije, tako kot ne kakšne koristi. Mogoče kakšne jedrske reakcije sicer delajo, pa to je tako zelo nevarno, ker imamo tako izsevanje, pravče nekaj podobno. Tako da ta razvoj bo šel sigurno naprej v tej smeri dobiti še bolj čisto. Vse ste videli tiste atome, to so v bistvu neki zmazki. Kratko še daleč od tega, da je to atom lepa, modra kroglica, nekaj rdeča, da bi smo potrebili. To smer bo šlo, podjemati to sliko, videti še bolj natančno, še bolj natančno meriti in postaviti to aparaturo nekako uporabno komprijazno. Najče, problem tovrstne mikroskopije, da danes je 30 šok, pravno 10-15 let izkušen, da si potem res lahko pristopil suvereno v nekem problemu. Zdaj seveda za nekega novo pečenega študenta to ni šlo. Današnja aparatura pa že počasno prihaja v fazo pritiska na mikroskopije. To bo vedno nevarno, še vedno bolj nevarno, neka kritičnost mora obstajati, ampak enostavno samo delo s takim mikroskopom bo toliko enostavno, da bo tudi ne ljudje z 20-letnimi izkušnjami, mogoče samo z dvomesečnimi ali dvoletnimi izkušnjami, lahko dobil enako kvalitetne rezultate kot tisti drugi. Tako da, še kakšno vprašanje? Mislim, še vprašala, pred kratkim je bil v medijih en film, oziroma govorilo se o najmanjšem filmu na svetu, ste počeli to ukazili. Mislim, da vam gledali, kako ga pokazal. In mene najmanj zanimalo, kako so to naredili. Zdaj, iz same tehnologije filma mi je jasno, kako so te atome manipulirali, kako so to naredili. To je, jaz sem počel mogo bolj podariti na začetku, jaz sem se omejil na presevno elektronsko mikroskopijo. Tisto, o čem druga govoriva, je pa v bistvu tunelska mikroskopija, če počemo gledati atome, oziroma nek približek za malo manjše povečave, je pa mikroskopija na tomsko silo. Vse v takih primerih imamo neko konico, zelo ostro konico, ki se praktično konča za enim atomom. In ta konica vrsi po površini kristala in nekako sledi atomom, ki so vlako. V bistvu sledi stanje elektronov, gostoti elektronov na površini, ampak nekako tako lahko si zamislimo in iz tega gre enostavno povrstica od ene do druge in iz tega potem zgeneriramo sliko. Dejansko na ta način tudi lahko vidimo to. Zato ti atomi so na površini. Na površini in so seveda za kakšne tanke filme ali pa konjake, ki se odvarjajo s površinami, zelo, zelo korisne. Ta film so pa naredili tako, da so bakreno ploščo pri zelo, zelo nizki temperaturi, mislim, od par kelvina, štiri kelvina, torej še nižje od temperature tekočega dušika, so gor spravili molekule, v bistvu je zavajajoče ta film. Govori o boje, ki je z netem. Ampak
v bistvu je boj z molekuli. Ker dejansko niso manipulirali atomov, ampak so manipulirali ogljikov monoksid, ki je sestavljen iz enega atoma ogljika in enega atoma kisika. In spet smo pri tem lahko težki, kisika se ne vidi, ogljik pa ja. In ta je tisto, da je samo ena kroglica. Občasno se vidi, da ste v bistvu v mestu par. Tako da, to je bil spet nekako najhujši pomislek. Vse fantje so ogromno časa odločili. Šlo je za projekt, ki je trajal sicer samo 14 dni. Tako, 4 ljudje so delali 18 minut na dan 14 dni. Če to bi šlo preračuna, mislim, da tudi 4 mesece dela za enega človeka. In oni so fizično manipulirali projekt s tako hronico, tudi tukaj se da prijeti en atom ali molekulo in se jednostavno se drzati po podlagi. In se je to postavili. Na te so prisali. Oni so postavili slika, postavili novo situacijo slika, ne vem, kako je tam 250 Fredman, kako ne, in potem so iz tega sestavili postema. In on minutni film, ki ga si lahko pogledate na YouTube oziroma marsikaj. Da niso nekaj podobnega naredili na vašem inštitutu že pred 15 leti. Samo zato mi napisali ISM. Ja, tiste, tiste 7 so postavili. Ja. Ampak ali mi je to naredilo že v 80-ih? Tako je, da se je pojavilo ta način teh skenih planovih mikroskopije, oziroma tunelske mikroskopije, na tako konico, so oni IBM-ov simbol že takrat, tako da bi se tudi zelo znam. Tista ne je točno, kaj so uporabili, nekaj ne znam se. Ne, molekule, tako da. Je pa tako, zanimiv filmček. Zdaj se spet vprašujemo, kaj ti novi znanstveniki, pa dobro, če to znanstvenik delo bi še uredil, ampak ljudje iz resne firme, kot je IBM, počnejo, da delajo visoko. Ok, počnaj takoj v Guinnessovo knjigo. Kaj so oni hoteli dokazati v problemu? Hoteli so dokazati, da na izrazito veliko ploščo, z, mislim, so mi je 64 atomov ali tako, lahko naredijo cel film. Mislim, predstavljajte si, če imate tako tehnologijo hranjenja, torej spominco tako tehnologijo. Vi na danes spravite v tale mobitela, tale to, dva filma, za tako tehnologijo, ki je na nivoju molekul ali atomov, vi rečete plus minus, nič ena, digitalno zapišete, bi pa lahko spravili na vrš monitor pred celotno filmografijo našega sveta. Tem pomeni tistega eksperimenta. Ne dokazati, da se da z manipulacijo res na atomskem nivoju zapisati neke podatke, zapisati neko informacijo. Torej, smo nekje na pragu tega, da vemo na procesor in smo procesor. Ja, torej, s tem vidimo izredno mehne plošče, materijala. Kako pa izberete te plošče, oziroma so potomite, če so drugi deli materijala, so tako, ali lahko najdete značilni del materijala, recimo že milimetri ogromno, da bi imeli s tem dimenzijami. To se strinjam, to vprašanje na mest nekako samo kritično glavni in od začetka, ko sem se začel s tem področjem ukvarjati, ni nikako ni šlo iz glave, ker sem prej naučen iz analitske kemije in podobnih pristopov. Treba je vzorček, treba je iz mangona, neke surovine vzeti, toliko je toliko vzorcev z različnih področjih, pa tiste potem še naprej, da dobite neko statistično sliko. Tukaj mislim, da ne mogoče. Tukaj govorimo o velikosti mogoče 10-10 nanometrov, ki ga preiskujemo in na osnovi te preiskave zaključimo, da naš device, naša material, ki je pa lahko centimetrskih ali celo decimetrskih velikosti, da ima te izne lastnosti. Ja, delno je res, ampak če se spomnite tiste pozicije te regiona, če je tam, imate kakšen pametni razlog, da ni tam nekje zdravo. Vedno se gre v
potem, to sem rekel, ne slona, ker je samo za nekaj, da potem vredi to, ampak treba je celotno sliko videti. Ampak statistika je tukaj revna, je pa toliko večja ločljivost. Imate tako fantastično ločljivost, da na to nekaj področju dejansko vidite atome, da tista statistika, da je to res delo pri ostalih milijardah in milijardah atomov, ki so v naši snovi, to res. Če je ta možno, pomeni, da so termodinamski in kinetični pogoji, da to je možno in iz tega človeka ni samo ekstrapoliran do javnega posla. Druga nevarnost, ki je mogoče še malo večja, je to, da nekaj človek lahko sam da bi bil postopil. Znamo vse elektrone z visoko energijo pa vakuum, ne? Kaj če se to zgodi zaradi same preiskave, kako rečemo, artefaktu. Tiste večji problem. Se tudi da nekako dokazati. Večji primeri z različnimi pogoji, kateri človek preiskuje se da izločiti nekako stvari. Poskotovo za mikrofon je... Mislim, da bi bilo sodelovali. Torej, najlepša hvala za vaš obisk. Mogoče še eno čisto kratko vprašanje, zelo na kratko. Ker je eden od partnerjev v tem projektu, Center odličnosti nizkoogljične tehnologije, mogoče še čisto kratko nekaj besed, verjetno gre pri nizkoogljični tehnologiji, pri tehnologiji prihodnosti, varčevanju z energijo in novimi energijami prav za to. Iskanje novih materialov za boljše izkoristke energije. Imam prav? Ja, v bistvu ja. To je sicer nisem toliko zelo vsega začetka, da v tem okrem delujem na enem segmentu. Gre za to, kako enostavno sedaj še alternativne metode goriva, to je elektrika, to so gorivne celice, fotovoltaika, kako toliko zoptimizirati, toliko spraviti v realno življenje, da bo res ta oblični odtisk, ta količina ugljikovega dioksida, ki jo sproduciramo, zaradi tega niste konačili. In če povzamemo se to, kaj danes mogoče lahko vidimo atomov, bomo enkrat zelo poletet z letalom na keramično motor, ker bo zelo par je spremo, kje bo pristal. Najlepše hvala, da ste se vzpravili. Jaz sem vmesno smo vprašal o manjših zadevah, če bomo daj videli manjše stvari, pravzaprav se dal na stočnico za konec, ampak malo prezgodaj sem gotovo. Kar je bilo super, ker je bilo več dobrih vprašanj. Ampak predvsem bi vas lahko vabil na drugi sklop predavanj, ki se bo začel v jeseni. Prav tako na tem mestu jih pripravljajo in eno od prvih predavanj je bilo ravno Higgsovo bozono. Proti sem dal našem delcu, ko nekateri pravijo božji delec, pa je to znanstveno zelo nepravilno. Torej, delcu, ki vse sred daje maso. Ne ravno meni, pri meni tudi da čokolada in pivo, ampak ki daje maso fizikalne snovi. Poleg tega, tudi katere teme, ki bi smo dan zanimali tiste, ki zanima svoje zdravje, ne samo v prihodnosti zdravosti, zdravja in zdravil, tudi o tem, ali pojemo preveč živega sredra, če imamo ribe iz Jadranskega morja, torej koliko živega sredra v ribah iz Jadranskega morja, in bojda dogovora tudi o čebelah in tem, kako lahko preživijo in z njimi što veš. To pomeni, da zdaj so zaključene za temi predavanji, ampak jeseni bodo šli še manjši in še bolj pomembne, še manjše in še bolj pomembne spektre in takrat vam je, da se mi spet pridružite. Najlepši hvala.